Pozdravljeni v seriji Prepovedana zgodovina. Danes razkrivamo zgodbo, ki jo uradna zgodovina pogosto zamolči. Zgodbo kralja in cesarja Arnulfa Gorotanskega, prvega in edinega iz slovenskega Gorotana. Spoznali boste, kako je sin Karolingov in slovenskega ljudstva postal najvplivnejši vladar Evrope svojega časa. V davnih časih, ko je Evropa šele iskala svojo podobo, ko so se cesarstva in kraljestva kresala za oblast, se je v naročju slovenskega Gorotana rodil junak, ki je spremenil usodo sveta. Ime mu je bilo Arnulf. To je bil Arnulf Gorotanski, vojvod, kralj in cesar, a najprej domači sin dežele, ki so ji rekli Gorotan. Rodil se je okoli leta 850 kot sin vzhodno-frankovskega kralja Karlmana in gorotanske plemkinje Ljudsvinde. Starša nista bila poročena, a sta živela skupaj v Gorotanu. Čeprav njegov izvor ni bil zakonski, mu je mati podarila nekaj, česar mu ni mogla dati nobena frankovska princesa: povezanost z zemljo in ljudstvom. Njeno ime razodeva poreklo, žena iz ljudstva Vindov, torej Slovenka. Tako je bil Arnulf po očetovi strani Karoling, vnuk Ludvika in prapravnuk Karla Velikega, po materini pa Slovenec iz Gorotana, domačin z ljudsko pravdo in domačo besedo. Ta dvojna kri mu je prinesla moč, frankovsko dostojanstvo in slovensko srčnost. Ko je Arnulf odraščal med Gorotanskimi gorami, je poslušal domače zgodbe in stare pravde. Naučil se je jezika domačinov, hodil je na njihove zbore ali veče, pil je iz njihovih studencev in lovil v njihovih gozdovih. Čeprav je bil po očetovi strani Karoling, je v srcu nosil ponos domačega slovenskega naroda. Dežela Gorotan ali slovenski Gorotan oziroma polatinjeno Karantanja. V tistih časih namreč še nihče ni poznal imena Koroška. To ime so šele mnogo kasneje vsilili tuji pisci, da bi zakrili izvirni slovenski značaj dežele, gorate dežele Gorotana. V Arnulfovih dneh je bil Gorotan kraljestvo, regnum Karantanum, svojo staro pravdo, zborovanji in močno vojsko izjemnih domačih bojevnikov. V Gorotanu so knezi in vojvodi še vedno prisegali pred ljudstvom na Knežjem kamnu, na velikem polju pod Krnskim gradom in pod svobodnim nebom. Ta starodavna slovenska ureditev je Arnulfa oblikovala. Tam se je naučil, da oblast ni zgolj božji dar, temveč pogodba med knezom in ljudstvom. Tam je spoznal navade ljudstva, njihovo trmo in njih zvestobo. Že v mladih letih je vodil čete po Panoniji, ob Dravi in ob Savi, krepil vezi z Moravsko in koval prve politične naveze. Ko je leta 876 uradno prevzel oblast kot vojvod Gorotana, ni postal tuji guverner, temveč domači knez, ki ga je podpiralo plemstvo in ljudstvo. Njegovo življenje je bilo prepleteno z zavezništvi in spopadi. Sprva
ga je povezalo prijateljstvo s slovenskim moravskim knezom, Svetopolkom. Ta je bil celo boter Arnolfovega sina Svetopolka ali Cventibalda, ki je dobil ime prav po njem. A ko so Moravci segli v Panonijo in jo opustošili, je moral Arnolf dvigniti meč proti nekdanjemu zavezniku. 2 leti in pol so trajali boji, dokler jih ni cesar Karel Debeli skušal umiriti. Arnolf, preudaren mož, je pristal na mir, a vedel je, da bo prihodnost prinesla nove preizkušnje. Leta 887 pa je prišla ura, ki je Arnolfa povzdignila med kralje. Njegov stric, cesar Karel III. Debeli, je bil slab vladar. Velikaši so bili nezadovoljni, cesarstvo je razpadalo. Takrat je Arnolf stopil v ospredje. Na državnem zboru v Triburu se je pojavil obdan z močno vojsko, s četami Gorotancev in drugih Slovenov. Letopisi pišejo cum manu valida noricum et sclavorum, z mogočno vojsko Noričanov in Slovenov. Pred očmi vseh je cesar Karel izgubil podporo, Arnolf pa je bil tedaj izbran in razglašen za kralja vzhodno-frankovskega kraljestva. To je bil trenutek, ko je Gorotan dal Evropi kralja. Leta 887 je Arnolf postal kralj vzhodno-frankovskega kraljestva. 8 let kasneje, 22. februarja 896, je bil v Rimu okronan še za cesarja. Bil je prvi in edini cesar, ki je izšel iz slovenskega Gorotana. Tudi kot vladar širnega cesarstva Arnolf ni pozabil na svoj izvor. V svojih listinah je Gorotan vedno imenoval Regnum Carantanum, kraljestvo Gorotan. Vedel je, da mu moč daje prav ta dežela in se je vedno vračal k njej. Iz nje je črpal moč, na njeno vojsko se je upiral, njene ljudi je imel za svoje. Gorotan je bil njegovo srce in tudi duša. Svojo oblast je utrdil tudi s podeljevanjem dežel zvestim vojvodom. V času grozovitih madžarskih upadov je zaupal spodnjo Panonijo Braslavu, ki je tam vladal kot njegov zaveznik in varuh. Tako je skušal obvarovati mejo pred vdori, ki so prinašali ogenj in kri. Njegovo vladanje ni bilo lahko. Moral je uravnavati odnose z Moravsko in Franki, z Italijo in papežem, ter nazadnje še z Madžari, a v očeh sodobnikov je bil mogočen vladar. A tudi najmočnejšega vladarja dohiti usoda. Poleti 896 je bil na srečanju v Forchheimu, ko se je pod njim zrušil balkon, komaj je ušel smrti. Nekaj let pozneje je doživel možgansko kap in postal nepokreten. 8. decembra 899 je izdihnil v Regensburgu. Po njegovi smrti je vladanje prešlo na sina Ludvika otroka, a mladi kralj ni imel očetove moči. Arnolfov zaupnik Ljudpold je postal varuh dežele in vojvod Gorotana ter Bavarske. Toda leta 907 je padel v boju z Madžari pri Bratislavi. S tem je Panonija zadolgo izgubila svojo svobodo. Arnolf ni nikoli utonil v pozabo.
Bil je prvi in edini cesar iz Gorotana. V njegovih listinah je Gorotan vedno zapisan kot regnum Karantanum, kot kraljestvo. S tem je ohranil spomin na slovensko deželo, ki je v njegovih dneh stala v samem središču Evrope. Za Franke je bil mogočen kralj, za Slovene pa domači vojvod, ki je postal cesar. Njegova kri je združila Karolinge in Slovene, njegova moč je segla od Alp do Panonije, od Severnega morja do Jadrana, njegova slava pa je še stoletja živela v ustih kronistov. Tako se spominjamo Arnulfa Gorotanskega, kralja Evrope in sina Gorotana, ki je iz domače dežele dvignil cesarsko krono in jo nosil, dokler ga ni pokosila smrt. Andreas iz Regensburga je stoletja kasneje zapisal, da je bil Arnulf najslavnejši kralj Evrope. In res, bil je kralj Frankov, cesar Rimskega cesarstva, a za slovenske Gorotance je bil predvsem njihov sin, vojvod Gorotanski in kralj, ki je stopil na cesarski prestol, ne da bi pozabil na svojo domovino in svoje poreklo. Njegove listine, v katerih Gorotan vedno imenuje kraljestvo, pričajo, da je v njegovem času ta slovenska dežela obstajala kot enakovredna in samostojna ter samosvoja politična skupnost. Arnulf je znal združiti dediščino Karolingov in moč Gorotana, združil je dve krvi in iz nje ustvaril cesarsko slavo. Tako se ga spominjamo, kot kralja, ki je iz slovenskega Gorotana dvignil cesarsko krono in jo nosil, dokler ga ni pokosila smrt. Bil je kralj Evrope, a ostal je preprosti sin svojega ljudstva. Arnulf Gorotanski je dokaz, da ima slovenska zgodovina korenine v samem središču Evrope. Če želite izvedeti več o pozabljenih resnicah in skrivnostih naše preteklosti, se naročite na kanal Prepovedana zgodovina in delite video naprej. Naša zgodovina je bogatejša in daljša, kot si mislimo. Skupaj jo bomo odkrivali dalje.